govorimo o vsebinah ekološkega kmetijstva. Pozdrav vsem kmeticam in kmetom, pozdravljam tudi predstavnike Čebelarske zveze Slovenije, pa svetovalce na področju kmetijstva, raziskovalce in pa predstavnike iz obeh slovenskih komitet. Mislim, da je prav veseli, da smo se tukaj prisotni, sicer sem pravnikov tudi iz končne pisne liste. Za današnjo predstavitev sem se jaz vzel nekaj časa in sicer bi govoril o dejavnikih, ki so po mnenju vodje direktorja Irske kmetijske svetovalne službe, ki je v Evropi nekje prepoznana kot najbolj moderna, sodobna in učinkovita svetovalna služba, kateri so tisti momenti, ki morajo biti izpolnjeni v državi, da temu primerno lahko tudi prilagodimo sisteme in pa da uspešno delujemo. To so stabilna dolgoročna kmetijska politika, torej da ne menjamo ukrepov zelo na hitro, da kmet ve, če se za nekaj odloči, investira, da tisto tudi potem izkoristi do konca, potem raziskave v podporo problemom v praksi, potem ustrezna metodologija svetovanja, potem znanje, potem IT orodja za podporo odločanju in pa sodelovanje v projektih, takrat, kadar se same raziskave dogajajo, se pravi za pridobitev novega znanja in pa stabilno in dolgoročno financiranje samih svetovalcev. Zdaj, kar sem jaz nekako poskušal to analizirati, sem ugotovil, da je pravzaprav edina stvar, ki se na nek način ta trenutek v Sloveniji in pa Evropi na področju ekološkega spreminja je zakonodaja s področja ekološkega, namreč uredba, ki ima kar, mislim, da je okrog 300 strani členov, je še v angleškem tekstu, tisti, ki smo jo uspeli pogledati, smo zaznali kar precej novosti in pravzaprav resnično to, ki je moj predhodnik že upozoril, da se čaka v naslednjem obdobju do končne implementacije v državi. To je predvsej dela, ker namreč uporabiti moramo tiste stvari, ki so res prilagojene nam in slovenskim kmetom. Ker veliko krat se nam dogaja, da smo preveč verni in potem počemo stvari postaviti vse prav in čisto vse vzamemo, kar je mogoče in potem imamo težave pri sami implementaciji. Drugače pa dokumenti obstajajo, strategija je bila omenjena danes, program razvoja podeželja, imamo ukrepe, so bili omenjeni, skratka, lahko rečemo, da ta trenutek je dolgoročna kmetijska politika tudi za to področje postavljena. Ena neznanka je še v skupni kmetijski politiki okoli leta 2020 in tisti, ki ste uspeli preleteti ta dokument, pravzaprav vidite, da je zelo malo prostora namenjena ekološkemu kmetijstvu. Jaz se tudi temu razlagam, da pač zaradi tega, ker to kmetijstvo deluje, obstaja in so pač vsebine namenili bolj drugim področjem, kot so recimo pametne vasi, kot so še neka druga področja, ki so nova in je potrebno malo več vsebine. No, potem, če pogledamo, raziskajo podporo problemov v praksi, pri katerih sodelujejo svetovalci, jaz moram odkriti povedati, da mi imamo možnost predlagati vsako leto, takrat, kadar pač nas pozovejo, posredovati predloge prednostnih raziskovalnih tem za CERT projekte, ki jih financira Republika Slovenija na področju raziskovanja. Jaz moram povedati, da tudi mi vedno te predloge pošljamo z področja kmetijstva in seveda tudi z področja ekološkega kmetijstva, seveda sam razpis pa potem je na strani države, koliko od tega dejansko je omogočeno, nekaj projektov v preteklosti je še bilo in tudi so prinesli kar zanimive rezultate in tudi obstaja spletna stran, ampak smo še skako radikom do časa in se pridružujem kolegu na začetku, ki je oziroma kolegici Marinčkovi, ki je rekla, da bi res ljubil ekološki kmetje in enoten vhodni portal, kjer bi se vse take informacije tudi videli. No, potem tisto, kar je, ste že najbolj še ugotovili, tisto, kar je na desni strani moje prezentacije, nima konce pomeni, da ni dokončano, da je še teko in tudi o tem je dogovor in jaz ne bom zgodil besed. Zdaj, ustrezna metodologija,
tehnologija svetovanja prilagojena na način potrebam vedno bolj raznolikih ljudi. Tukaj je ni dvoma, mi imamo spremeniti same metode svetovanja in tudi to je v NSVT-ku, pa tudi kasnejši govor o tem. Največ klasično svetovanje od tega, da se nekdo nekaj nauči na fakulteti in potem to celo življenje prenaša na kmete, to ne zdrži več, treba je se prvati, treba se dobivati za skupinami kmetov, takrat skupaj z svetovalcem in raziskovalcem, morda še kom odpreti teme in pač kmetje morajo med sabo videti, zakaj imajo razlike. Jaz sem namenoma dal dva posnetka iz svetešnjega usposabljanja kmetijskih svetovalcev, kjer smo pogledali v rezultate oziroma učinkovitosti prireje mesa na ekoloških kmetijah. Ta prezentacija je na voljo na spletni strani portala Govedo in si jo lahko pogleda v celoti. Mimo glede podatki kažejo, da so ekološki kmetiji kar dovolj uspešni v primerjavi z nekonvencionalnimi kmeti, kar pa najbolj kaže, da tudi konvencionalni kmeti ne uporabljajo dovolj znanja. Mislim, kar moja teza, ampak ni pa to hipoteza, ki bi mogli mi pogledati. Skratka, prvi slajd kaže, da za mene modri stolpci, da ne vidite, pa da se to pa povečal, kaže, kaj se zgodi, ko kmet pride v ekološko kmetijstvo, kako mu pade proizvoda mleka. Zdaj, ali je to res potrebno, da se zgodi, da on še 3-4 leta napide na zeleno, da je svojo proizvodno in s tem zaslužko. Zdaj, tukaj imamo še veliko tega za uprav. Drugi slajd pa kaže pravzaprav uspešnost dobe med planitvami in mlečnost. Spodne črte vrjajo z mleko z ekoloških kmetij, zgornje črte rdeče, zgornja rdeča, polna črta pa za konvencionalne kmetije. Skratka, razkorak med proizvedeno mlečnostjo na ekoloških kmetijah in običajnih kmetijah. Za moje razumevanje, pa sem jaz agronom poljedelec, za moje razumevanje ta razkorak je absolutno prevelik, če vedno na poprečje številke, same številke, koliko je mlečnost na ekoloških kmetijah, je pa pravzaprav tudi za znanjem, ki ga jaz imam in da se da z pravilno menedžiranje kmetije v okrokov prostnega varstva živali še precej izboljšati. No, skratka, panožni kroški pa pomenijo, da se kmetijo sedejo skrb. Med njimi je sigurno nekdo, ki zna, ki ima boljše rezultate in nekdo, ki ima slabe rezultate in potem se mora pač na celo pogovoriti, kaj ni to dela, da mu gre bolje in kaj ni te dela na roko, kaj bi gre starši. S tem se celotna celotna. V letošnjem letu smo posvetili uglavnom nekaj časa v usposabljanju kmetijskih svetovalcev, se ti lahko kasneje prebrali. Na usposabljanjih smo prešteli sumarno, to se pravi, do 320 svetovalcev na vseh teh usposabljanjih z različnih področij. Moram reči, da smo tudi dobili brezplačen dostop preko projekta, ki teče v Evropi, OKNET, Airable. Tukaj imate e-learning, sicer je v angleščini, ampak je dostop brezplačen in se da dobiti vsa gradiva s področja ekološkega, tudi za kmete, ko zna angleško, je tako uporabno. No, rečeno je bilo že tudi združenja delajo na področju promocije, na področju prodaje, tudi naši svetovalci, tisti, ki delujejo v društvih, so vključeni v to in pomagajo, potem ampak bom to kar poskočil, bom to kar pomemben. Pomemben je pa to, ali da mi kot služba se seveda redno prijavljamo na vse razpise ministrstva za kmetijstvo in da se, ko se prebijamo skozi razpisni del, skozi administracijo, potem na koncu tudi kar nekaj časa porabimo za to, da dobimo tisto plačilo. Ampak na nek način je ta del izveden, to se pravi preusmeritve, program aktivnosti preusmeritve smo zdaj delali smo usposabljanje kmetov za ekološko kmetovanje, delali smo tudi, to se pravi individualni načrt preusmeritve. Zdaj, še vedno pa potekajo tudi te uvajalni dvodnevni tečaji za ekološko kmetovanje. Jaz mislim, da ne potekajo, če smo se gledali v Sloveniji, ampak ne potekajo.
vse kje drugje visoki. Kakšne podpore pa imamo svetovalci do IT-u? Tukaj je rak hrana v Sloveniji. Jaz kaj hodim v klino, vidim, da je tukaj šel razvoj neizmerno naprej, mnogo od tega je na voljo pod kmetom, ker recimo, če bi vas vprašal, kaj imate na razpolago, vam da se potrebujem s svojim telefonom in da vam to daje podporo pri odločanju v ekološkem kmetijstvu, mislim, da bi kar zadel, da bi rekel Sloveniji skoraj nič. Skoraj nič. Drugač po klini je teh sistemov velik. Mi imamo srednjo voljo recept programa izdelan neko modelno orodje, ki je v podporo pametnim krošnjem na področju mlečnih kmetij. Tudi ekološkim lahko in to orodje je prostestirano, sprobano in je na voljo svetovalcev. Imamo orodje interaktivni strateški management, ker pač lahko s skupino kmetov pripeljamo skupaj, delamo na računalnikih, razmišljajo o tem, kakšne imajo pogoje na kmetiji, kakšne so zunanje pogoje in potem se pripravljajo sami svoj izhod iz tega, da bi spremenil kmetijo na boljše, to se pravi, to še ni tisti poslovni načrt, ampak tisto, kaj imam in kaj mi tista okolica omogoča, da lahko razvijem kmetijo naprej. Potem imamo načrtovanje obmrejene, imamo orodje za prehrano krav in pa za prehrano povedi. Mimo grede, če je kakšen ekološki kmet vključen v kontrolo proizvodnosti, ima tudi dostop do teh programov za prehrano krav in pikov in lahko uporablja. No, potem, če grem pa zdaj še na ta del in s tem bom počas končal, to se pravi, sedmi del je stabilno dolgoročno financiranje svetovalcev. V lanskem letu je prišlo do spremembe zakona o kmetijstvu, sprejeta je bila uredba o načinu in obveznosti izvajanja javne službe kmetijskega svetovanja in pa pravilnik o pogojih glede prostora, opremljenosti in kadrov, ki jih mora izpolnjevati izvajalec javne službe kmetijskega svetovanja. To se pravi, prvič v zgodovini države Slovenije, pa tudi sicer v zgodovini prostora, katerem živimo, je ta služba dobila celotno zakonodajno podlago, tako kot vse druge službe. In pomembno za ekološke kmete je pravzaprav, tukaj so te kasneje pripravili, kakšni so načini, na katerih območjih je ta služba, kakšni so strateški cilji izvajanja, ampak tisto, kar je pomembno za vse nas in kar je pravzaprav moje ključno sporočilo, tudi, da je v tem pravilniku jasno zapisano, da mora izvajalec javne službe kmetijskega svetovanja po zakonu o kmetijstvu zagotavljati specialistično mrežo svetovanja za ekološko kmetovanje na celotnem območju Republike Slovenije. To pa pomen povečanje obsega svetovanja v ekološkem kmetijstvu od leta 2018 dalje. Ta stavk sem dal čisto s posebnim namenom in v razmislek. Torej, ideja je bila implementirana in je tam. Ampak ali jo bomo uporabili in pa ali jo bomo vredno uporabili, je pravzaprav zdaj od nas samih, ko ni uporabiti ideje. Zakonodaja obstaja in tukaj se ne more država izgovarjati, da te službe na tak način ne bi pokrivala tudi za področje ekološkega, kot smo slišali v preteklosti, smo imeli dovoljeno financiranje samo treh svetovalcev za letnim obsegom 6700 evrov, da se tako zračunajte, da bi to za 3613 metrov, kako lahko uporabi svetovalec na ekološke kmetije. In upamo, da bo zdaj to prvno prišlo v kaj sledi. Mi delamo zdaj kadrovsko usmeritev dela javne službe za naloge na področju ekološkega kmetijstva. Sledi tudi razpis, oziroma je že razpisan izvedba individualnih svetovanj v letu 2017-2018. To se pravi, po programu razvoja podeželja bo vsaka kmetija dobila letos kmetijskega svetovalca iz organizacije, ki je pač uspela na razpisu. In pa v javnem delu je pa tisto, kar sem prej povedal. Zdaj, še sklep, zaradi nadaljnjega razvoja ekološkega kmetijstva mora država tudi prihodne krepiti pogoje, kadrovske, finančne, sistemske za prenos znanja v prakso, vključno s svetovanjem ekološkega kmetijstva, zakonodajo, strateškimi dokumenti, sinhronizacijo služb in institucij na podlagi potreb ekoloških kmetov. To se pravi, mi nič od zgoraj navedenega ne radimo, če ne bi imeli potreb ekoloških kmetov. In zato je to pomembno, da se mi od samo pogovarjamo, da se mi povemo tudi to, kar bomo mi danes slišali,
Mi ne bomo na vsako stvar odgovarjali, kar bomo slišali, ampak tisto, kar bomo slišali, bomo še presneto zabeležili in poskušali implementirati v svoje nadaljne razmišljanje in delo. Je pa to tudi pomembno, da kritijske svetovanje morajo izvajati usposabljeni strokovnjaki, zato je potrebno stalno usposabljanje strokovnjakov, ker tako kot da doma in odvijemo. Vem pa s tem zaključil. Zaključil bom pa zato, ker moram pač povedati, da pred leti, ko smo imeli sedanji program razvoja podeželja, ko smo ga pripravljali, bo ogromno govora o stalnem prenosu znanja in nismo pač pričakovali, da bo država ukrep prenosa znanja iz programa razvoja podeželja vzela in potem ta denar bo dobila za dvih usposobljenosti ljudi, ki delajo v tisto. Pač, ker tega ukrepa nismo vzeli, pričakujemo, da v prihodnem programu, da nam bo to tudi omogočeno. Hvala za pozornost. Bil sem nekoli vprašan.